Ne, ampak seveda ne, nisem hotel pa zaostrovati. Ne. In so prišli k meni in so rekli, ja, dajmo se takole zmeniti, nam iz petih predmetov, da imamo mi dijake, lahko spravimo iz ulice, bi jim ponudili štiri, pa bi rekli, da je to zadost, da smo s tem si olajšali to pot, da so nas razumeli. A ne? In sem jaz bil pri Bučarju, da moram reči, smo rekel, tole bi bilo dobro, če vendarle, da stvar uredimo, ker nam je pa čas predvsem osvitijo ostal tule zadej. To je bilo konec maja in mi smo imeli, kolikor se spomnim, datume od 5. do 25. 25. je bil zadnji rok in je bilo potrebno dijake spraviti iz ulic, ker ne nazadnje, tako kot s hrano, je tudi z ljudmi na ulici, ki ne gredo v igro, lahko potem trojna igra. A ne? Lahko so dijaki potegnen eno ali drugo in je bilo potrebno iz čistega, operativnega in tudi varnostnega vidika zadeve pospraviti iz ulice. Kakorkoli že. Dijaki se tega niso zavedali, jaz sem bil pa... No, zadej končam. Jaz sem rekel Bučarju, da bi to naredil, da mu pač en predmet, recimo, da slovenščino, matematiko, tuji jezik, pa še enega zraven in s tem naredimo. To ni bila matura, to so bili zaključni izpiti. Jaz sem o tem, če bi koga zelo zanimalo v zborniku ob desetletnici mature Šolskega muzeja, veliko več napisal. To je precej dolg prispevek, vsem podatki, ampak to je spet še eno tako, zato tega nisem ponavljal tu. No in Bučar mi je rekel, ne, še ta šest predmet tip daj, ne. Ker pomeni, ne, je popolnoma drugačna, bi rekel, strateška naloga, kakršna si se jaz predstavljal. Seveda tega nisem naredil, ne, in tako so se potem stvari odvijale. Jaz sem nekaj zelo potezno skozi moj prog, tole, ker sem šel noter in če bo kdo še hotel kaj izvedeti, pa me vpraša. Hvala lepa. Hvala. Tudi gospod ljubljanski župan Jože Strgar ima svoj prispevek v tem zborniku in v njem med drugim pravi. Usposobljenost za javno delo leta 1990, kakšna pa je bila pri nas, pri krščanskih demokratih? Gotovo slaba, ni bilo izkušnje, po drugi strani so pa nasproti z nam stali tisti, ki so veliko govorili, malo povedali in niso imeli nobenega čuta odgovornosti. Nam pa je manjkalo vse, predvsem pa sposobnost za javno nastopanje. Gospod Nace Polajner, vi ste vodili poslansko skupino krščanskih demokratov v skupščini, takrat še tri domni z 240 poslanci. Kaj je to pomenilo? Voditi v skupščini tiste, ki niso profesionalci, ki niso v skupščini sedeli že dva ali tri mandate, ki so imeli v veliki večini še tudi težave z javnimi nastopi in ki so nasproti sebi pač imeli ljudi, ki so veliko govorili in malo povedali. Prosim. Ja. Hvala lepa. Bi rekel najprej tole, da ni res, da naši poslanci, oziroma takrat še delegati, niso znali govoriti. Res pa je, da niso znali politično vedno najbolje govoriti, zlasti pa niso bili manipulanti, ker je bila pa seveda velika prednost. Za samo stranko včasih ne, ampak za idejo pa zagotovo. Jaz v tem razborniku sem se lotil marsikatere stvari, nimam pa tako kot moj kolega Peter nobenih papirjev in mi je danes zelo žal za to. Bi rekel tole, ne? Predno smo se začeli resno s politiko ukvarjati, ali pa predno je bila tudi prva seja novo izvoljene skupščine, vem, da so me nekateri novinari poiskali, pa predvsem dali vedeti, kako se pa ta sploh znajde v politiki, se nič ni. Pa vem, da sem jim takrat rekel, da morda vi mislite, da nič nisem. Res pa je, da v prejšnjem sistemu nismo mogli biti kaj. Jaz sam osebno sem imel kar dost izkušen po nastopanju, ker sem veliko hodil po Sloveniji, tudi žena sva hodila. In sva govorila tako o pripravi na zakon, kot življenju zakonu in tako naprej, pa tudi politične teme sem jaz govoril. Ne? Tako da teh izkušenj je kar bilo in sem videl tudi pri nekaterih drugih. Ne? Zlasti pri tistih poslancih, ki so prihajali iz kakšnih veroučnih skupin ali zakonskih skupin, ti ljudje, če že drugega ne, znali so oblikovati misel in upali so govoriti. Ne? In teh je pri slovenskih krščanskih demokratih kar bilo, tako da te zadrege ni bilo.
Bolj je bila zadrega ta, ki jo jaz pišem tudi tule notri, ne, opisujem, da nismo znali manipulirati, zlasti pa seveda, to je pa že tudi predsednik Lojze povedal, ne. Mi takrat smo vedeli, da je čas zelo dragocen in vedeli smo tudi, da moramo to vlado podpirati za vsako ceno. Kaj to pomeni? Tudi če je prinesla parlament špiča, ste prekla pa če rekla, da je to okroglo, smo morali verjeti, da je res okroglo, čeprav je bilo špičasto. In krščanski demokrati smo se pač tako obnašali, nas je marsikdaj zasrbelo, da bi šli tudi proti lastni vladi, ampak nismo šli. Zato seveda pa nismo mogli pokazati, da znamo biti politiki, da znamo nastopati, da znamo tudi briljirati. Sreča je bila ta, ne, da smo imeli med poslanci tudi ministre, takrat so ministri lahko bili še tudi poslanci, in so lahko oni daj zabrilirali pa povedali, kaj, če se mi verjetno ne bi, oni so pač lahko, ker so sedeli istočasno vladi, pa so imeli nekaj več informacij, pa tudi malo več korajže. In če so že udarili po vladi, so udarili pa sami sebi, tako da za njih je bilo to nekoliko lažje. Ne? Tako da moram reči, da v tem oziru res država je bila tako, jaz tudi notri predvsem osvetljujem vprašanje znotraj koalicije, ne, Demosa, ali smo vsi opravili svojo dolžnost na način, kot se je takrat šikalo, da jo bomo opravili. Jaz trdim, da ne, ker če bi jo, bi vlada bila še bolj učinkovita, ne bi prihajalo do zastojev in ne do očitkov nekaterih koalicijskih velmož, ki so predsedniku Peterletu velikokrat očitali, da zamujamo zaradi njegove nejasne vizije oziroma ker ni dovolj operativan in tako naprej. V bistvu se je pa marsikdaj potem v parlamentu pokazalo, da je v parlamentu tisto, česar ne bi smelo biti, da smo tam razpravljali o vsem mogočem, ne pa o tistih bistvenih stvarih. Ne. Kar naprej so se ponujale neke resolucije in tako naprej, ki naj bi jih obravnavali, ki so jih spesnili teda, nekdani in tedanji pesniki še, seveda v Demosu, a ne, mi seveda pa nismo mogli frontalno proti takim pobudam, zdelo se nam je pa, da s tem krademo čas sebi in tudi nas zadnje Slovenije. Ne. Tako da, je pa o tem pa treba tudi reči to, a ne, če bi takrat krščanski demokrati, poslanci oziroma delegati, a ne, imeli natančno predstavo, kako je treba v politiki delovati in kako moraš se obnašati, preprosto rečeno, kako obvladovati politično obrt, bi vlada zagotovo imela več težav. Hvala Bogu, da tega vsega tudi še nismo znali. Bi pa rekel samo eno drobno prigodo v času Brionskega sporazuma, ne? Zgodaj zjutraj, baš v sredi noči, me je klical poslanec, se to lahko povem, Erwin Schwarzbartl, domov, in ker mi smo takrat živeli v sorazmerno majhnem stanovanju, on je imel pa zelo glasen po telefonu, jaz nazaj pa še glasnejši očitno, jaz sem zbudil druge člane svoje družine in seveda on mi je rohnel po telefonu, da so Peterle, Bučar in njegova kompanija na Brionih zakvačkali samostalno Slovenijo in zdali. No, jaz sem Ervina potolažil potem s tem, da se bomo zelo hitro sestali. On je rekel, da se nimamo več kaj sestaje, da je zgodba končana, da Slovenija samostojna ne bo in tako naprej. No, in bile so pač take zgodbe, ne. Res je pa to, ne, nekateri smo verjeli, da vseh informacij ne smemo imeti. Nekateri poslanci, tudi krščanski demokrati, so bili pa prepričani, da bi jih bilo potrebno imeti več. Ko so počere gledali to oddajo o manevrski strukturi, ne, sem si pa rekel, Bog ne daj, da bi vse to, kar se je dogajalo, vedeli. Potem pa se zagotovo ne bi osamosvojili, pa tudi, če bi krščanski demokrati vsak dan na kolenih klečali, pa bi se šli politiko tako, kot so nekateri želeli, ali pa mislili, da so jo treba iti. Hvala.